Živjo, moje ime je Hana in če me še ne poznaš, jaz sem tista majhna tečka, ki ti bom pomagala, da boš v 60 dneh postal bolj vitalen že do tega poletja. Pred nami je tretji trening, pa kar začnimo. Pred nami je tretji sklop ogrevanja in sicer kar začnimo. Predstavljamo si, da imamo v rokah kolebnico in čist nežno poskakujemo v zrak. Pri tem smo pozorni še, da imamo odprt prsni koš in rahlo bomo začutili naša ramena, kako se počasi poleg nog ogrevajo. Če imate pravo kolebnico, ni tudi čist nič narobe, če jo zraven vključite. Drugače pa uporabite svojo domišljijo. Tako. Nadaljujemo s podhoki iz leve na desno nogo. In za trenutek zadržimo, da ujamemo ravnotežni položaj. Pomaga nam, če gledamo ves čas v eno točko, imamo stisnjene trebušne mišice in na ta način bistveno lažje ustvarjamo in ohranjamo fokus. Super. Naslednja vaja, kar nadaljujemo s poskokci in sicer bojo zdaj sonožni. Kljub temu, da se bližamo poletju in te smučarske skoke običajno privlečemo na plan šele septembra, ni čisto nič narobe, če jih delamo tekom celega leta. V primeru, da je vaja pretežka, lahko samo prestopate iz ene noge na drugo. Odračimo, stisnemo trebušne in se lotimo še druge vaje. In sicer križamo roke in noge. Na ta način bomo ogreli dodatno še ramenski del. In naše notranje stegenske mišice. Kar nadaljujemo. Danes nas čakajo ta prave sklece. Večinoma jih poznate kot moški sklece, čeprav jaz sklec ne delim na moške in ženske. Se vležemo na trebuh, dlani postavimo v linijo prsi, vdihnemo, stisnemo trebušne mišice in zadnico in se počasi z izdihom odlepimo od podlage. Kontrolirano se spustimo proti tlom in se ponovno odrinemo stran. Naslednja vaja pogib komolca s potiskom nad glavo, s tem, da bomo dodali še stojo na eni nogi. Vse hočemo izzive, a ne? Pa kar začnimo. Dlani obrnemo naprej, spostavimo ravnotežni položaj na eni nogi, vdihnemo, z izdihom počasi dvignemo utež skor in jih vrnemo nazaj v izhodiščni položaj. Nadaljujemo. Po nekaj ponovitvah zamenjamo nogo. Vaja, ki sledi, je potisk ročk nad glavo. Ročke obrnemo naprej. Komolci so malenkost nižje od linije ramen. Vdihnemo, stisnemo trebušne mišice. In z izdihom ročki potisnemo visoko nad glavo. Vrnemo nazaj v izhodiščni položaj in gib ponovimo. Tako kot pri vseh vajah, če vam vaja slučajno postane pretežka, preprosto samo odložite uteži in nadaljujte samo z rokami. V
Vaja, ki sledi, je namenjena, da ojačamo mišice našega hrbta. In sicer rahlo gremo v počep, roke potisnemo pred se, vdihnemo, komolce povlečemo visoko navzgor, nato iztegnene roke dvignemo v črko T. Ponovno zaveslamo in dvignemo iz visoko, iztegnene roke. In še zadnja vaja, ponovno, da ukrepimo naše zadnje nadlahtne mišice. Kar pokleknemo, se usedemo, noge rahlo pokrčimo, dlani postavimo malenko za linijo bokov, vdihnemo in dvignemo bok v zrak. Komolce pokrčimo in jih z izdihom iztegnemo. Pa smo prišli skoraj do konca. Zdaj nas čaka še samo vaja za raztezanje zgornjega dela telesa. Pa kar začnimo. Prste prepletemo, jih obrnemo stran od sebe in roki nežno potisnemo navzgor proti stropu. Na kar se čisto počasi in z občutkom nagnemo v eno stran, zadržimo nekaj sekund, se počasi zravnamo in vajo ponovimo še na drugo stran. Super. Zdaj bomo raztegali našo nadlahtno mišico in sicer na ta način, da komolček pokrčimo in ga z nasprotno roko čisto nežno potisnemo nazaj med lopatice. Lahko še glavo nežno potisnete nazaj in tako boste začutili še boljši razteg. Brez kompliciranja samo zadaj preprimete in roko spet nežno potisnete nazaj. Odlično. Zdaj pa dlani prepletemo vzadaj, odpremo prsni koš in roke čisto počasi nežno dvignemo stran od zadnjice proti stropu. Ne pretiravajmo, vajo delamo z občutkom in jo prilagodimo svoji lastni gibljivosti. Tako. Raztegnimo še prsne mišice na drugačen način. Obrnemo dlani nazaj, da gledajo palci proti steni. In počasi nežno potisnemo roke nazaj, začutimo razteg prsnih mišic in zraven lepo in umirjeno dihamo. Super. In smo zaključili. Se vidimo!